poglej na uro. Zgleda je že čas za še več bednih slovenskih komadov. Idemo! Za prvo pesem se lahko zahvalimo festivalu Melodije morja in sonca, da ne privirjajo nastopajočih vnaprej. Tukaj je Miha Podrepšek, orientalske črne mačje oči. Črne mačje oči! Jaz ne vem, kako komentira ta ples, brez da me kdo prijavi za sovražni govor, tako da še dobro, da je tudi petje precej za nič. Mali, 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 jaj, kako je mali. Ops, napačen komad, to sem mislil. Črnost očih vzbuja mi občutke strasti, če svi prehodi bi. No, okej, okay. Petje in ples so mogoče res slabi, ampak je pa vsaj besedilo katastrofa. Ja, ker ko te punca vidi, si prav reče, če bi vsaj bil malo nižji. Enostavno, samo tako maci predvajajo do smrti. To zna malo trajat. To rečeš, ampak kaj bi res? Pazi, laž ma kratke noge. Ful je cool, ker celo pesem gradi napetost, ki jo potem pripelje do vrhunca v tem finišu. Da videl bi črne oči, ki stanem bi cele noči. Meni se dvigne tako dlaka kot večerja. Ampak je vsaj že sam vmes poštekal, da to, kar dela, je malo smešno. Črne oči, ta pesem je črno ko slovenski glasbi. Ampak bodimo iskreni, sej zato ste tukaj. Tako da gremo kar naprej naslednji komad, Mr. Fink, Life je borba. To poslušat je borba. Od prvega začetka, od ponedeljka pa do petka. Od prvega začetka, ker ponavadi jih je več. Hitro pride do kakšnega presledka. Ta komad je nemogoče komentirat. Ne res, tip je onemogočil komentarje, ne vem zakaj. Nisi prisoten, z ostanka se ne šteje, se samo paziš, kdaj postavijo se meje. Pa zakaj toliko maha z rokami? Kaj je to prevod za gluhe na mesto podnapisov, ali kaj? Dej, alo, mislim, da imajo že dovolj hudega v življenju. Ne boj se, saj velik je ta svet, vem, da grdo je, kar ustvaril je planet. Ja, s tem se moraš kar strinjati, ko to gledaš. Nimaš pojma, kam peljala me ta pot. Večkrat bil na cesti, ker ne veš, kam te vod. Do dobrih besedil zgleda ne. Nan bo konc te karere. Ja, to bi mogel razmišljati, preden si dal to ven. Življenje kratko za nekoga, ki živi. Dolgo za nekoga, ki... To posluša. Vedno več ljudi, ki zmamili se bori. Ni čudno s takimi komadi. Mr. Fink? Ej, otroci, ne jemat mamil, če hočete biti tako cool kot jaz. Otroci? Nekateri zamenjali so nas za grame, zdaj so za nami, postali so narkomani. Okej, okay, ampak s takimi komadi je vprašanje, čigavi starši so bolj razočarani. Sprašuje se, kaj jaz treniram. Noben se ni to spraševal. Naj ti povem, da šahom ubijam. Glej, čisto vseeno nam je, če ubijaš šahom, mi bi samo radi, da nehaš moriti s komadi. Zdaj pa tukaj za nekaj bolj živahnega, Eva Centrih, Lepotica. Lepotica, lepotica. V tem komadu se Eva pretvarja, da lepotica ni že obstoječa beseda z dejanskim pomenom, ampak se dela, kot da si jo ona lihkar zmislila. Lepotica je ženska, ki je ljubljena in ljubi. Ne, ni, poglej v slovar, lepotica je ženska, ki je lušna. Tudi bajsi, ki si lahko najdejo nekoga, da jih ima rad, mora biti samo malo obupan. Lepotica je ženska, ki je en dan malce nora, drugica sanjena, tretji dan se pregreši in pozabi na vse zapovedi. En dan je nora, en dan zasanjena, na dan, ko bo lepotica naredila kaj koristnega, še čakamo. Lepotica ni popolna, a jo ravno ta njena nepopolnost dela popolno. Potem lepotica je popolna, zato ker ni. Lepotica, lepotica. Je ženska, ki je ljubljena in ljubi. Lepotica, lepotica, bodi, bodi to, kar si. Ful dobro, da se celo pesem samo ponavljajo ene in iste besede, da si jo bojo njene fenice lažje naučile na pamet. No ja, pamet. Sreča najde se v majhni stvari. Zakaj je tukaj tako vesela od sesanja? Izpada, kot da so se ji malo usuli antidepresivi v kavo.
bodi hvaležna za to, kar imaš. Ali pa kako je tukaj srečna? Kot da je dat kuhat to vodo fucking vrhunec njenega življenja. Lepotica, lepotica. Lepoticer! Kako lahko narobe črkuješ lepotica, potem ko je to glavna stvar, ki jo ponavljaš celo pesem? Lepotica, lepotica. Zgleda se ta komad z razlogom ne kliče intelektualka. Obleči majico, lepotica, tudi ti. A ja, to je reklama za majice drugače, kar me spomne. Kupte moje majice, ali bom začel pet. Mi je pa všeč po eni strani to, da govori svojim gledalkam lepotice. Drage moje lepotice, drage moje lepotice, drage moje lepotice. Mogoče bi tudi jaz mogel imeti kaj takega za vas. Kaj v stilu, čau bedniki, ali kje ste markomani? In če je razumljivo, ko z reklamo vseka mimo ena youtuberka, je malo drugače, ko to naredi eno večje podjetje. In to je natanko to, kar se je zgodilo s tem komadom. Nori na poli, nori na petke. Ta spot so dali ven za 1. april, tako da mogoče je štos. Če je, bi samo predlagal, da drugo leto daste ven nekaj malo manj neokusnega. Ne vem, recimo, da je poli salama narejena iz domačih živali. Nori na luko, navijam zadetke. Tako nori na zadetke, da so ene prav zaposlili, da jim spišejo reklamo. Če tudi ti verjameš, da VR koš zadaneš, v vrsto se postavi, prepusti se zabavi. Ja, ker ta komad je približno tako zabaven, kot stat v vrsti. Vsaka petka šteje, dobro voljo seje, ker lukove petke so žoge za šole. Kaj the fuck? Žoge za šole, kaj ne bi to pomenilo? Brez zamere, ampak folk, ki je pisal to besedilo, se ni jih najbolj potrudil. Mogoče za naslednjo reklamo plačajte v denarju namesto v selami. Na bogate nagrade čakajo na te, frende povabi, naj glasujejo za te. Ful dobro, da so frende dali v navednice. Ker če nekoga izpostaviš tej grozoti, pol očitno niste zares kolegi. Boga punca, jaz upam, da se jo dobro plačali, ker mene bi bilo manj sram, da me nekdo prepozna iz porniča kot iz tega videa. Dončiš, vidimo v ZDA. Ne, po moje se vidite kar na sodišču. Nori na poli, nori na splošno. Okej, to je bilo čudno, ampak naslednji je pa tako bizaren, da še vedno nisem siguren, če je dejanski komad ali je to nekdo posnel, da mene trola. Vaga, fič pela, pojdi z mano en krok. Oj, laj, daj mi sam cifro, ki se vidva drugič. Sam, če se vidva, ne, okej. Začni, pet, prosim, zapojniti za mene, za mojo dušo. A ja, to je ena unih pesmi, ker ful bolj uživaš zdraven, če si malo duševno moten. Si že mislil, da si me opisal, a si še nisi narisal? Sej ti bom vse povedal, ko sem s tabo Mavrico gledal, sam vidiš, da iščemo spomine, kjer je preveč bolečine. Je neke bolečine, ja, ko to poslušam. In zakaj imaš to kuhinsko krpo zavezano okoli glave? Bolečina, zgodovina, v prihodnosti, ali imamo preživeti sploh možnosti? Prihodnosti? Jaz nisem siguren, če bom preživel do konca tega komada. A ne čutiš, kako je to trpljenje? Evo, ona me razume. Sem vidiš, da iščemo spomine, kjer je preveč bolečine, bolečina, zgodovina, v prihodnosti? Fulenih vprašanj se pojavi, ko to gledaš. Kdo je ta fant, kdo je ta punca, ki mi odgovarja, kaj the fuck sem jih kar gledal? Vem, da čuteš, čuteš poezijo, jaz sem malo se družim, družim z anestezijo. Kajtam se. In najboljše, da mu zmanjka besedila, preden se konča podlaga, tako da kar enkrat spusti še vokal čez. Ali imamo preživeti sploh možnosti, možnosti, možnosti? Oj, la, daj mi sam cifro, ki se vidva drugič. Sam, če se vidva, ne, okej. Začni, pet, prosim, zapojniki za mene, za mojo dušo. Se opravičuje, Mr. Finku, zgleda imaš lahko res več začetkov. In konča se kar naenkrat sredi povedi. Si že mislil, da si me opisal, a se res nisi še narisal? Sej razumem, sej ti bom... Niti fade out, niti nič. Reži tam, kjer je konec komada in flikni na YouTube. Bodimo iskreni, folk, ki ta komad posluša do konca, se ne bo obešal na take malenkosti, ampak na veje. Naslednji komad je spet iz melodij Morja in Sonca. Ta festival je res greznica brez dna in boste hmalo videli, zakaj je prav greznica. To je mučenje živali že preden začne pet. Ti bi si želeli
Sorry, Mirna, ampak edini razlog, da bi tvojo muco vzel v roke, je, da bi jo dal uspavat. Po pravici povedano, ta mačka ne zgleda, kot da se mali jih najboljše. Poglej, kako se trudi zbežati na vsak način. Ne veš, če gledaš video spot ali jiu-jitsu. In najboljši del, vmes jo naenkrat da enemu tipu in poje dalje, ampak pozoren gledalec bo opazil, da tam, kjer je bila prej mačka, je zdaj en flek. Aha, mačka se je poscala v naročju. Zdaj postane šele zabavno to, kar poje vmes. Mislim, da sprožaš še kaj drugega. Cela promenada, ozira se za njo. O, stari, kaj to una ženska, ki jo mačka poscala med nastopom? Po plaži jo sprehaja. Sprehodi jo še do peska. On pa se iznika, vsega ne mika. Ja, le zakaj? Kdo bi si mislil, da ima Mirna Reynolds inkontinentno muco? Enim strga hlače, drugim polulo obleko, to mačko bi nekdo mogel zgojiti. Tak incident je nočna mora vsakega izvajalca, ampak za nekoga, ki komentira videe tako kot jaz, so to mokre sanje. Po moje sem vsaj že 10 ljudem poslal ta komad in napisal zdraven blond bejba z vlažno muco. Ej, ampak svaka čast Mirni, da to izpelje do konca. Če bi se to zgodilo meni, bi rekel ne, konec, konec večera, konec nastopa, konec kariere. Definitivno dobi točke za profesionalnost. No in da imamo neki malo manj fuj za na konec, so tukaj Power Dancers v Disneylandu. Po pravici povedano, sej pesem je ok za svoj čas, ampak je čisto nepotrebna. Za razliko od ljudi, ki jo gledajo. Ful imam občutek, da je ta komad folku zabaven iz čisto napačnih razlogov. To je po moje slovenski videospot, ki je najbolj pogosto gledan brez zvoka. Ja, valovi še kaj drugega v zraku tukaj. Res bi dal rad roko človeku, ki se je spomnil tega spota. Ej, kaj če damo samo 4 mlade punce v prekratkih majicah, da poskakujejo? A ja, pa da zdraven pojejo in plešejo na pesem? Ja, lahko imajo kakšno glasbo zdraven. O, glej, še ene ogromne kugle. Jaz res upam, da so te punce polnoletne. Fuj to, sedi! Drugače obstaja tudi videospot za isti komad pod imenom Norost, ampak iz nekega razloga imajo vsi videi manj ogledov od tega v Disneylandu. Ne štekam zakaj. In najboljše, kaj daje v temu videospotu za delati tej blond punci? Dajo jim most kravo. Ne vem, zgledaj se tem, ki so to snemali, prav vtisnila v spomin kot najbolj primerna za proizvajanje mleka. Drugače, če vam je kul to, kar delam, me lahko tudi financirate, bom zelo vesel. Imam Patreon, PayPal, majice, kripto sprejemam, ni da ni. In to je to za danes. Ja, dejansko sem naredil video z bednimi komadi brez Mateja Železnika. Pač, dobil sem občutek, da mu ni več do teh naših internetnih izmenjav, tako da mislim, da je čas, da se naše poti ločijo. Z Bogom, Matej, in hvala za vas smeh. A ja, pa subscribejte in lajkajte valjda. Gledam to nebo,